Župani občin Krško, Sevnica, Brežice, Radeče, Bistrica, Obsotli in Kostanjevica na Krki so na tradicionalnem ponovoletnem srečanju z novinarji predstavili najvidnejše projekte v minulem letu in podrobneje spregovorili o naložbah, predvidenih za letošnje leto. Gostitelj tokratnega srečanja je bil župan občine Bistrica Obsotli Franjo Debelak. Kot pravi, so lani pristopili k projektu hidravličnih izboljšav, ki bo letos veljal za osrednjega v občini. Zelo težko je bilo pridobiti vsa soglasja, to je bilo res en težje delo, vendar imamo izbrana vsa soglasja, tista, kar se pač dalo, in gradbeno dovoljenje je pridobljeno, tako da bomo v letošnjem letu in naslednjem letu že lahko šli v izvedbo. Zdaj čakamo še, da bo gradbeno dovoljenje dobilo tudi Brežice, ker smo skupaj, ampak rok je 22, torej mi bomo ta hidravlična izboljšava zanesljivo izpeljali. Glavnina investicij, ki bodo znašale v letošnjem letu skupno približno 17 milijonov evrov, to je toliko je predvideno v proračunu, naj bi se vrtele. Eno je na področju komunalne infrastrukture, potem na področju cestnega programa, tukaj je kar precej denarja predvidenega, seveda pa glavna investicija je vrtec Novo in pa knjižnica Krško. Te dve investicije pomenita kar velik zalogaj za naš proračun. To je glavnina ali pa skelet teh investicij, seveda pa je veliko tudi manjših, predvsem na področju urejanja ulic, potem različnih projektov, ki jih bomo tudi, se pravi dokumentacije, ki moramo pripraviti, tako da bo leto kar precej intenzivno. V Brežicah proračuna še niso sprejeli, vendar predvidevajo, da bodo za naložbe v tem letu namenili približno 17 milijonov evrov. Največji projekti bojo dva vrtca, to je v Artičah in pa v Dobovi, potem nadaljevanje mosta čez Krko, z direkcijo urejamo pločnik predvsem v Slovenski vasi, prav tako z Morsom urejamo most Leseni predvsem preko Krke v Cerkljah in pa seveda bo še precej drugih projektov po vseh krajevnih skupnosti. V občini Sevnica je za leto 2020 načrtovanih kar nekaj projektov, ki so pomembni za njen razvoj, tako v izvedbeni kot v fazi projektiranja. Trenutno zaključujejo z obnovo bazena. V lanskem letu je bila prenovljena bazenska školjka, v letošnjem letu strojnica, tako da je ta 33 let star bazen v celoti prenovljen, kar je velika pridobitev. Žal se na zunaj ta pridobitev ne vidi. Skupna vrednost posodobitve bazena pa je 1 200 000 evrov v dveh letih. Kostanjeviški župan Latko Petretič pravi, da je za njimi politično in razvojno eno najbolj uspešnih let v času njegovega županovanja. V Kostanjevici na Krki so lani sklenili pogodbo o nakupu Kostanjeviškega gradu, kjer pod okriljem galerije Božidar Jakac domuje Lamutov likovni salon. Zaključili so tudi z energetsko sanacijo osnovne šole. Nedavno pa so sprejeli proračun za letošnje leto. Posavski župani so mnenja, da je sodelovanje med občinami dobro, a dodajajo, da je vedno možno še kaj izboljšati. No, jaz mislim, da predvsem na teh nižjih nivojih, pa naj bojo to zavodi, naj bojo to društva in pa vseh ostalih, dejstvo je, da nekako pri teh krovnih velikih projektih se še dogovorimo, potem, ko pa treba kakšne manjše projekte sestaviti, pa ni, zato tudi več ali manj vsaj opažamo, mi kot občina sami kandidiramo na Evropsko komisijo in da imamo projekte ostalih partnerjev, da Posava je pa zelo malo, ki se temu priključuje, tako da jaz mislim, da je tu še veliko možnosti. Jaz sem prepričan, da smo svetov vzor v slovenskem prostoru glede sodelovanja, kajti se je že naredilo, seveda mnenje včasih so različne, da smo se zaprli sami v sobo, se pogovorili, si razdelili ta pogača, kakršnakoli je, in jaz sem prepričan, da takšnega sodelovanja si lahko želijo tudi preostale regije in jim želim, da pridejo včasih pogledati k nam, kajti tukaj res najdemo vsak svoj prav in lahko rečem samo hvala županom in ostalim občinskim upravam, da lahko funkcioniramo tak način, kot funkcioniramo. V občini Radeče se po zatišju v preteklih letih sicer znova pospešeno ukvarjajo s pridobivanjem evropskih sredstev za sofinanciranje večjih projektov, ki jih občina sama ne bi mogla izvesti. Med večje projekte sodi dograditev obstoječega kanalizacijskega sistema, pa tudi ureditev kolesarskih poti med Vrhovim in Hotemežem ter obnova fasade na stavbi kulturnega doma. V načrtu je tudi ureditev parkirišč v bližini zdravstvenega doma.